Tole in zdaj damo tole v glavnem. No, pozdravljeni, danes bomo govorili o notranjem psihičnem počutju. No, zdaj še pogledamo za naše tudi psihično počutje, ampak tudi na splošno dobro počutje. Je pomembno, da imamo pač vse nivoje pokrite, se pravi od spanja do hrane, do gibanja, vode in tako naprej. Ampak najbolj ključna, ampak res najbolj ključna, boste vedeli, je dejansko hrana. Ker dejstvo je, da mi smo pod prvo tehnični, kakorkoli obračamo, in kdor je podhranjen, se mu prvo pozna pač na psihičnem počutju. V glavnem, zdaj, če pogledamo, kdaj pride do tega, da se enostavno začne sesuvati naše življenje, se pravi izčrpanost telesa, duha. In to dvoje skupaj, se pravi, v osnovi zadaj stresni hormon. Ampak o stresnem hormonu danes ne bom veliko govorila, bom govorila o nasprotnem hormonu, hormonu sreče. V glavnem, ko imamo preveč strupov v telesu, se enostavno začne, zdravstveno stanje gre avtomatično navzdol. Se pravi, zakisanost misli, telesa, pomanjkanje kisika. To ustvarja potem okolje, kjer dejansko se lahko slabše počutje pač razvije. Zdaj, če gledamo, pač priporočila zdrave prehrane so povezane s tem, da bi mogli dovolj jesti polnovrednih žit, dovolj sadja, zelenjave oziroma štirikrat več zelenjave kot sadja, nekaj beljakovin, nekaj dobrih maščob. No, realna slika je ta, da predvsem kdor kupuje hrano, in po večini jo vsi kupujemo v neki plastiki, kakorkoli obračamo, se pač dobimo hrano, kakršna pač je. Vsi vemo, da paradižnik, ta, ki ga zdaj kupimo v trgovini, pa je lahko tisočkrat slovenski, nima okusa po paradižniku tak, kot ga recimo samo vzgojiš doma. Pač to so dejstva. Ali pa korenje, ki skorda nima okus po korenju. Pač nima tiste arome, niti tistega okusa, se pravi, hrana, ki je kakorkoli vzgojena na hitro, in tudi če tisočkrat piše gor bio in tako naprej, pač dajmo malo zdravo kmečko pametjo pomisliti, da tudi če piše bio, recimo jaz kupujem, a lahko znamke omenjam, verjetno lahko, Hoferju kupujem. In glede na to, da tam, zdaj pomislimo, Hofer je skoraj vsaki majhen večji vasi. Pa povsod imajo bio motovilce. A je možno tok bio motovilca vzgojiti, da recimo, če gledamo samo Slovenijo, pa če gledamo, da je to mednarodno podjetje, pač ko mečkan mi striže tukaj pri moji zdravi kmečki pameti. Tako da v glavnem, kakorkoli, hrana, ki jo kupujemo, in tukaj je v bistvu raziskava iz leta 2002, sicer nemška raziskava, je pokazala, poglejte to, recimo brokoli ima magnezija za 55% manj, ki je nujno potreben za ključne presnovne procese v našem telesu, folna kislina, vitamin B9, 62% manj, recimo B6 vitamin v bananah pa kar za 95% manj. Se pravi, B6 vitamin je pa ključen za presnovo, to je presnovni vitamin. Folna kislina je potrebna za psihično počutje. Pač to so dejstva in to so dejstva. Poleg tega jemo hrano, ki je pač dobra, posegamo po hrani, ki ima ogromno sladkorja v sebi, pa lahko spet gremo na te bio zadeve. Kupam si bio sok, ne? Ampak kakorkoli ima ogromno sladkorja v sebi noter, to je koncentrat sladkorja. Vemo, da imamo vsi radi kakšno stvar, kakšno čokolado, kakšno dobro zadevco, malo za pocrkljati naše barbončice. In vse to povzroča, da kakorkoli pojemo preveč hrane, ki ima preveč sladkorja, ogljikovih hidratov vse, tempo življenja je hiter, kakorkoli obračamo, mogoče preveč beljakovin, pa premalo žitaric, kakorkoli. V vsakem primeru lahko nekdo dovolj poje hranilnih snovi, pa se lahko zatakne v njegovi prebavi. No, tako da zdaj gremo po vrst. Prva zadeva.
Pomembno je, da dovolj pijemo. Na 25 kg telesne teže 1 liter vode. To je ta prva zadeva, kar je najbolj pomembna. In lejte, če boste zjutraj začeli zajtrk, dan 6,5 decilitra vode, boste videli, da boste brez problema popili tiste 3 litre vode na dan. Recimo, če imate 75 kg, so to 3 litri tekočine na dan. In enostavno bomo rabili pač več pit, a ne? Druga zadeva, mi lahko z energijo vplivamo na energijo vode, se pravi, če samo pomisliš na hvaležnost na splošno v življenju, vplivaš na stanje vode v tvojemu telesu in to avtomatično informira tebe. Veste, kakšna reče informirana voda? Pač vse mi smo informirana voda, ker v osnovi vsaka misel informira. No, zdaj pa naslednja zadeva, pa tukaj prebava. Prav o tem danes ne bomo veliko govorili, ampak je pomembno, zaradi tega, ker tisti, ki imajo pomankanje probiotičnih bakterij, ki imajo slabo prebavo, ki imajo premalo vlaknin v prehrani, enostavno jim strupi ostajajo v telesu. Tako da probiotične bakterije so potrebne zaradi tega, ker zdaj na pamet govorim, ampak mislim, da novejše raziskave v procentih vam govorim, da 70 do 80% hormona sreče, serotonina, nastaja v črevesju. To so zadnje raziskave, ki so pokazale, in kdo ima zabito črevesje, lejte, verjemite mi, da ima zabito tudi tukaj gor v glavi. Zato je tako pomembno pač imeti najprej urejeno prebavo, ker ko imaš urejeno prebavo in ko imaš dovolj probiotikov, se pravi, probiotiki so dobre bakterije, in prebiotikov, to so pa vlaknine, ki so hrana za probiotične bakterije, takrat se dejansko začne šele naše psihično počutje sestavljati. Tukaj jaz vam bom hkrati razlagala tudi. Jaz sem pri podjetju NeoLife, zdaj že 31 let pa pol. Imamo prehranska dopolnila, naravna, 100% naravna prehranska dopolnila. In jaz sem tako srečna, da imamo zdaj spet nazaj fiber tablete, ker te fiber tablete, v bistvu ena tabletka je 2 grama vlaknin. In to pomeni, da za vse tiste, ki pojejo premalo vlaknin, ki imajo hiter tempo, ki imajo zabito prebavo, ki imajo težave s holesterolom, z nihanjem sladkorjem, želja po sladkem, kar naprej so lačni, bi dejansko mogli vzeti pred obrokom je najbolj pomembno, eno tabletko fibra, se pravi trikrat na dan po eno tabletko, z velikim kozarcem vode. In te vlaknine nabreknejo najprej v želodcu, in vemo, da potrebuje iz želodca informacija do možganov približno 20 minut, da dobijo možgani informacijo, ne rabiš toliko hrane, bolj sit si. Druga zadeva pa, ker če mi to vzamemo pred obrokom, prvo pridejo vlaknine v črevesje, v tankem črevesju nabreknejo in naredijo bariero, se pravi bariero, to pomeni, da hrana, ki jo potem pojemo, ne gre tako hitro v kri. Se pravi, prva zadeva, ta nihanje sladkorja, in to jem sem zadnjič govorila, kdor ima sladkorno bolezen ali pa kar naprej hrepeni po sladki hrani, pomeni, da ima problem ta prehajanje sladkorja. On poje nekaj sladkega, recimo čokolado, to gre takoj v kri, dvigne sladkor v krvi in namesto, da bi ta energija šla v celice in proizvajala energijo, ta energija se preveč dvigne in telo pošlje inzulin, da stlači to energijo v maščobne celice. Ja, tudi fiber vzamemo. V primeru depresije, anksioznosti vzamemo fiber. Jaz bi v tem primeru, če ima nekdo konstantno fiber pa acidofinus, tukaj se začne. Pa bom pa naprej razlagala. Provitality, formula omega, C vitamin. Bom kasneje še razlagala o tem, ker moramo razumeti, da pač psihično počutje se začne najprej v črevesju. No in v glavnem, zdaj, seveda, tako psihično počutje, kot nihanje sladkorja, kot
slab, pač nezmožnost hujšanje, napadi vročine, mrzlice, ravnodušnost, anksioznost. Poglej, utrujenost, živčnost, strah, razdražljivost, spremenljivo razpoloženje. To so vsi znaki anksioznosti. Se pravi, to je v bistvu zdravniška diagnoza za ta stanja. Ampak zdaj bomo naprej pogledali, zakaj sploh do tega pride. Okay, imam hormonske težave, imam težave z razdražljivostjo, utrujenostjo, ravnodušnostjo, pomankanjem motivacije. No, zdaj pa poglejmo naprej, odkje to izvira. Recimo, če pogledamo, pa niti ne tukaj toliko. Recimo, koncentracija in glavoboli, pomankanje B vitamina in omega-3 maščobne kisline. Pri otrocih hiperaktivnost, tudi pri odraslih, ki se ne morejo umiriti, pomankanje B vitaminov in beljakovin, razpokani ustni kotički, pomankanje B vitamina, razdražljivost, brezvoljnost, vzkipljivost, pomankanje vitamina B12, šumenje v ušesih, pomankanje magnezija in vitamina B12. Poslednje se vrnemo, poglejte, mastni lasje, pomankanje B vitaminov, cepljenje las, pomankanje B vitaminov in omege, sklepi, boleči sklepi, pomankanje omega-3, C vitamina, beljakovin, se pravi, vezna tkiva so, grejo po svoje, ampak moramo razumeti, da niso samo sklepi mehka tkiva, ne, tudi možgani so mehka tkiva. Se pravi, mi moramo pogledati telo celostno, kar nam sporoča. Se pravi, če mi zaribamo tukaj, je velika verjetnost, da nam tudi tukaj noter nekaj škriplje, pač riba, a ne, da bo treba nekaj mal podmazati. Krči v mišicah, pomankanje magnezija, tudi vitamina B1, kolcanje, pomankanje magnezija in seveda tudi vitamina B1. Potem, če pogledamo naprej, lejte, vitamin B1 recimo pomaga ublažiti depresijo in napade tesnobe. Vitamin B6 pomaga tvoriti naravne snovi, ki delujejo kot antidepresivi v našem telesu. Pomankanje B5 vitamina se odraža kot neprestana napetost, se pravi, vitamin B5 povečuje občutek sproščenosti. Holin B8, recimo sploh vitamin B8, ki ga dobita drugače s hrano. Jajca, to je en vir, gobe, kalčki. No, zdaj pa, če pogledamo, vitamin B8 pošilja živčne signale v možgane in deluje pomirjajoče. Vitamin B12 deluje pri tvorjenju mielinske ovojnice. No, zdaj pa pojmo pogledati, vam bom pa povedala, kaj jesti, kako jesti in katera prehranska dopolnila. Najprej tehnično razložim. Moramo razumeti, da možganska celica, to je možganska celica, to je v bistvu tako kot kabel. No, zdaj smo tukaj slušalko, cela čreva imamo teh slušalk. In lejte, če pogledamo tale izolacija, noter je žička. No, ravno tako je živec izoliran, pač dobesedno je to izolacija. Izolacija okrog, a ne, zdaj če gledam, jaz imam tukaj le polnilec, izolacija notri žička, se pravi, živec in okrog je izolacija. In ta izolacija se ji reče v tem zdravstvenem žargonu mielinska ovojnica. Se pravi, ta mielinska ovojnica mora biti kompaktna, čvrsta, se pravi, je pomembno, da je izoliran tale živec. In ko ni izoliran živec, se zgodi ravno tako kot pri kablu, ki je prekinjen. Zdaj, jaz bom govorila tako, kot sem pač, kar mi pride na pamet. Poznate izraz precvikan? Sploh prekinjen, ampak ni prekinjen. To pomeni, da še zmeraj lahko dela, ampak v bistvu je načeta izolacija okrog. In to pomeni, da, ne vem, tak kabel prenaša popačena sporočila. Lahko, da se pač, a ne, prebija, nekje prebija. Vse to poznate, a ne, da. No, in enako se zgodi v naših živčnih celicah. Če imamo mi precvikano tole, prekinjeno mielinsko ovojnico, začne delati, pač pride do kratkega stika.
Še ena stvar, kar moramo vedeti, da iz telih, reče se sinapsa, na koncu teh živčnih celic, je tako, da v bistvu gre naprej preskok energije v drugo celico. In včasih se lahko, tudi v težkih kovinah, vam bom mečkan razložila, na koncu telih končičev naberejo težke kovine in blokirajo prenose naprej. Delali so raziskave s cepivi pri otrocih in so prišli do zaključka, otroku se zelo hitro razvijajo nove možganske povezave in je tako kot polžek, veste, ko ima tipalke, ko grejo te tipalke in te tipalke so zelo občutljive, ne, na vsako malenkost. In cepivo dobesedno naredi tako, da te tipalke grejo nazaj. In druga zadeva, pomanjkanje C-vitamina ravno tako preprečuje, da bi nove živčne povezave nastajale. Se pravi, mi rabimo C-vitamin za preskok novih informacij, da skoči informacija iz enega živca na drugega. Zdaj, kako veste, da vam mogoče mečkan tale preskok ne deluje? Greste, ne vem, v shrambo, pa se pa praskate po glavi, pa za ušesi, kaj sem že prišla? No ja, to je mogoče prvi znak, da bi bilo mogoče poskrbeti mečkan za tele preskoke. Se pravi, več C-vitamina, tudi česen pomaga, česnove tablete, ker česen deluje na to, da je proti vnetjem tudi živčnih teh končničev. No, zdaj pa poglejmo mečken naprej, se pravi, pojmo zdaj na te B vitamine. Se pravi, B vitamini so ključni za mielinsko ovojnico. Aha, zdaj pa preden vam še razložim. Tale ovojnica je narejena iz štirih ključnih sestavin. Ena zadeva je C vitamin, ta drži vse skupaj, da to stoji skupaj. Se pravi, Silva, lahko si kar pišeš, ne, kar je pomembno. C vitamin, B12 vitamin, se pravi, tukaj formula 4, omega 3, ker to je maščoba, je maščobna obloga, omega 3 in kalcij. Se pravi, mi potrebujemo točno te štiri zadeve, se pravi, nekdo, ki ima že težave, mu damo kalcij pa magnezij, kalmah, plus D3, mu damo vse tri na dan, lahko tudi šest, damo omega 3, vse 1000 mg na dan, damo C vitamina, vse 1000 mg na dan in formulo 4. No, zdaj bom pa naprej še v formuli 4 govorila, sej dve kapsuli na dan. Tako da to je tisto, kar je spodnja doza. Zdaj pa poglejmo, zakaj je tako to pomembno. Vitamin B3 deluje na raven holesterola. No, recimo, dajmo pogledati zdaj, zakaj je ta holesterol pač tako pomemben. Vsi vemo, da ja, če imaš slab holesterol, se ti lepi na žile in je problem srčno-žilna obolenja. To vsi vemo. Ampak, kakšno povezavo ima ta slab holesterol z možgani? A veste, kakšno? Slab holesterol kaže na to, da dejansko maščobna kislina ne zmore priti iz jeter do možganov, do celic. Ker jaz sem rekla, glihkar, možganska ovojnica je narejena iz maščobe. Se pravi, če mi ne moremo spraviti maščobe do možganov, kaže na to, da v bistvu slab holesterol kaže na to, da maščoba oksidira, da je prevelika stopnja oksidacije v našem telesu. Se pravi, da vsa ta dobra maščoba, ker mi lahko uporabljamo olivno olje, pa bučno olje, pa vsa hladno stiskana olja, pa tudi omega-3 maščobno kislino iz rib, ampak če imamo prevelko oksidacijo in to kaže raven slabega holesterola, ta maščoba ne pride v možgane, ker kaj naredi B vitamin, to je prva zadeva, pa C vitamin, ampak predvsem B vitamin, to maščobo naredi ovoj okrog, tako zaščitijo in ta bombica maščobe lahko pride do celic in do možganov. In če je pomankanje B vitaminov, dejansko te ovojnice ni, hitrejše oksidira ta maščoba, ker ni zaščitena in se prilepi na žile in dela tam oblogo. Tako da to so pomembne zadeve. Se pravi, a ne, ko reče, nekdo gre na pregled, pa tam posluša, ja, imam holesterol in tako naprej. Dajmo mečkan naprej pogledati o teh maščobah, ki oksidirajo. Recimo, ena od takih oksidirana maščoba je ateroskleroza. Se pravi, ne, bi človek rekel, skleroza je pozabljanje, ne?
žile, ki pozabljajo, bi bilo to po slovensko, ampak v osnovi je problem, ker nastajajo tukaj noter obloge na žilah. Žilne stene začnejo pokati zaradi pomankanja C vitamina. In ker pokajo, se pravi spet oksidacija. In zaradi tega, ker pokajo, se lažje nalepi pol še ta maščoba gor, ker je tako tako v telesu prevelika oksidacija. Se pravi, prva zadeva, kdor ima težave z zdravjem, ali je tukaj arterioskleroza, ali je tukaj holesterol, ali je tukaj kakršnakoli težave z možgani, bi mogel dodati 1000 do 2000 mg C vitamina dnevno. To je pač ključ. Zakaj? Ker zmanjša oksidacijo. To je pogruntal dr. Pavling, ki je dobil dve Nobelovi nagradi, in njegov naslednik, dr. Matija Serrat, ki nadaljuje njegovo delo, zdaj je prav njegove klinike v svetu, dejansko je prišel do zaključkov, da ljudje, ki uživajo 1 do 2 grama vitamina C, to je zdaj tako za nas, ne, koliko C vitamina tega s postopnim izločanjem vzamemo, pomeni, lejte sam to, da vam pokažem, C vitamin tega, le, sustentor list C vitamin, vzamemo recimo 6 na dan. 6 na dan je že to krasna zadeva. In zdaj, če pogledamo naprej, lejte, našemu življenju bi lahko dodali še 12 do 18 let, če bi vsak dan jemali 3200 mg C vitamina. Doktor Pavling je imel 12 000 mg C vitamina. Zdaj vam pa povem, koliko so evropska priporočila. 50 mg na dan. Evropska priporočila pravijo samo toliko, da ti zobe ven ne popadajo, veste, to je minimalna spodnja doza, ker če imaš pa manjka C vitamina kot 50 mg, pa dobiš skorbut. Skorbut vemo, da je majanje zob. Če stranka že dolgo jemlje antidepresive, se še vedno da izboljšati, ker imam primere, ampak zdaj, kar je pomembno, bi bilo najbolj pametno, kar se tiče antidepresivov, da dejansko zdravniku pove. Jaz sem se odločila, da bom šla še malo z naravo si pomagati. In bom jemala na dan 1000 mg C vitamina, pa 1000 mg omega, pa še B vitamin, in bi rada bolj konstantno spremljanje. Ker moramo razumeti, ne? Če zdravnik predpiše zdravila, jih mora tudi on ukiniti. Da greš na svojo roko, pač te zadeve, ne? Jaz tega nikdar ne svetujem, da se razumemo, nikdar ne rečem zdravila v kot, dejansko še strankam, ki padejo v neko grozno stisko, priporočam, pojdi k zdravniku, pomagaj si z uradno medicino, hkrati pa zdravniku povej ali pa toliko časa išči zdravnika, ki podpira tudi naravni način zdravljenja. Zdaj pa, da odgovorim na vprašanje. Kaj pa pomeni, če me začne vedno glava boleti, ko vzamem B kompleks? Možno je, da imate umetni B kompleks, tako da jaz ne vem, kater B kompleks vi uporabljate, ampak po vsej verjetnosti ta B kompleks ni naraven. Različne znamke. Jaz ne bi rekla, jaz bi prej rekla, da posegate po umetnem B vitaminu. Umetni B vitamin vam nikdar ne bo dobro naredil vašemu telesu. Pač vaše telo rabi naravne zadeve. Kdaj vzeti B kompleks? Zdaj, po eni strani ga lahko vzamete tik pred spanjem, zelo dobro deluje, boste videli, pač se potopil vaše celice. Tudi formulo 4 lahko vzamete pred spanjem, lahko jo pa vzamete takoj po kosilu. No, naj vam povem, jaz formulo 4 jemljem takoj po kosilu, medtem, ker recimo moja hčerka, ki je slabokrvna ali pa nagnjena k slabokrvnosti, zdaj, ko jemlje formulo 4, ni slabokrvna, ona jemlje eno kapsulo pred spanjem. Pač probaš, kdaj ti bolj paše, ampak če je naraven B vitamin, glava te ne sme začeti boleti. Tok časa iščite, da boste najdel naravne, probajte formulo 4, ker 100% je naravna, oziroma, veste kaj, vzemite. Dajte za začetek probati Provitality Plus, ker ima noter od B vitaminov, pa imate C vitamin noter, pa omega, pač imate vsega pomal noter. No, tako da v glavnem, to je zdaj prva zadeva.
C-vitamin preprečuje, zdaj če se vrnem na tale slide nazaj, pokanje žil. To je pomembno, ker, lejte, če vam pokajo žile, imate to tukaj napokane zadeve. Če imate tle kapilare popokane, imate to tukaj kaj popokan. Pač morate razumeti, da vse to vpliva, da ni, da imaš tukaj težavo pa nikjer drugje. Telo je kompleksno. Seveda, C-vitamin hkrati tvori kolagen, vpliva na lepo kožo, deluje na strukturo za kosti, deluje proti vnetjem sklepov, na prožnost sklepov, na hrustanc. In deluje na hormon sreče, ker dejansko tvori hormon sreče, hkrati pa je aktivator hujšanja, zaradi tega, ker C-vitamin je tisti, ki v celici vžge odvečno maščobo, hkrati je pa C-vitamin gradnik, reče se no, karnitin. Karnitin, gradnik karnitina. Karnitin je pa voziček, ki nese iz maščobne celice maščobno kislino na kurjenje v mišično celico. Tako da v glavnem, C-vitamin je pač osnova. Glejte, jaz C-vitamin jemljem že dejansko od takrat, ko sem začela. No? Dejansko zdaj že 30, več kot 30 let uporabljam C-vitamin, načeloma tam. Tri na dan vzamem, tudi več, takrat, ko imam razne, ali recimo, če zbolim, če imam, ali se bolim. Bolna nisem nikdar, se razumemo, ampak če čutim, da bi zbolela, pojačam C-vitamin in ga pojem tudi 15 tabletk na dan. 15 krat 3, da vam povem, kakšno dozo, pač to so kar dobre doze, veste. Ampak potem, kar je doktor Pavling pogruntal, dejansko, jaz, če vzamem velike količine C-vitamina, jaz si s tem ne morem škodovati. Škoduje ti lahko, če imaš pomankanje C-vitamina. Se pravi, 15 krat 300 mg, 4500 mg v enem dnevu. Pač veliko dozo. In pa dobro, a ne? Tako da v glavnem moramo razumeti, da je to prva zadeva. Druga zadeva. Možgani so narejeni iz maščobe. Zdaj, Provitality Plus ima 300 mg eno kapsulo, omega-3 noter, se pravi, to je za psihične težave absolutno premalo. V tem primeru mi dodamo še omega-3 zraven, kot prehransko dopolnilo, še zraven, a ne? In v glavnem vzamemo vse še 3 na dan, ali pa vse še 10 000 mg omega-3. Omega-3 na splošno topi strdke v žilah, uravnava holesterol, se pravi, je cevosan za žile, počisti tole po žilah. Blaži na splošno vnetja, vsa vnetja. Vam povem en primer. En od mojih, to je poslovnih kolegov, poleti je njegov, mislim, da je 17-letni sin zbolel za klopnim meningitisom, ampak virusnim. Se pravi, ni zdravila, ni antibiotika. In je imel prvi zagon in to vemo, da je vnetje možganskih opanj. Pač možgani se vnamejo. V glavnem, on je takrat klical in je rekel, le, kaj naj dam? Jaz mu začnem razlagati velike doze in on da te velike doze. In zadnjič ga vprašam, sem rekla, pa daj mi povej, kako je zdaj s tvojim sinom? Je rekel, naušvarila. Sploh ni imel drugega zagona. Zdravniki niso mogli verjeti, da je to sploh možno, zaradi tega, ker pač ta klopni virusni meningitis je v dveh delih. Prvi, in potem ne vem, če za njih 3 tedne, drugi zagon. In vedno je tako. Dejansko on je šel na to, pač velike doze C-vitamina, velike doze omega-3, velike doze B-vitamina in še ena ključna zadeva, o tem drugače malo govorim, ampak danes sem rekla, vam moram pokazati, trenapitek. Trenapitek. Kaj pa zdaj to? Trenapitek ima noter samonikle rastline. Se pravi, granatno jabolko, jagode akaj, pa ima pa grozdje, rdeče, rumen, belo grozdje, potem ima noter bezeg, potem v glavnem kombinacija, tudi zeleni čaj je noter. Ta resveratrol je tako močna zadeva proti vnetjem. In takrat, ko nekdo rabi, to je prav esenca zdravja za možgane, deluje protivnetno in protivirusno, dviga imunski sistem, zavira razvoj nekaterih vrst raka.
To je iz knjige, ko ima življenje žur, na strani 80 si preberite, ker dejstvo je, da mene je zanimalo, kje je največ resveratrola, ker pač ljudje, sploh slovenski narod, pač smo vinski narod, ne? In sem poslušala moške, ki so rekli, ja, jaz pijem rdeče vino, to je za moje možgane. Ja. Ampak se je izkazalo, da dejansko najboljši vir resveratrola v naravi so borovnice, ameriške borovnice, ne, gozdne borovnice, potem murve, te rdeče murve. In na primorskem dejstvo je, da rastejo, gornik, brusnice izredne po vsebnosti resveratrola. Tako da v glavnem, vse te rdeče, črne, tudi robidnice vsebujejo resveratrol, to je neverjetna zadeva za zdravje. Zdaj pa kaj je ta snov? To snov telo. Rastline razvijejo same kot obramba proti škodljivcem. In prav ta snov, ki jo razvijejo te rastline same, da se branijo proti škodljivcem, kar pomislite, recimo bezeg. Bezeg, pač ne rabiš ga špricati, ne rabiš nič, bezeg je bezeg. A je to tako? Pač enostavno zraste in ga obereš. No, robido, a jo kdo šprica? Pač robida je robida, pač zraste. In dejstvo je, da na ta način, ali pa borovnice gozdne, a rabimo špricati? Ne, zato ker imajo noter resveratrol in prav ta resveratrol dejansko deluje, zdaj skozi moje možgane gre proti plesni naših možganov, dobesedno na to deluje. Tako da takrat, ko ima že nekdo antidepresive, dejansko dejte še tre zraven. Silva, še tre zraven. To je nekaj neverjetnega, kakšne rezultate, kako se pije en štamperle na dan. Zdaj pa, glede na to, da ima kar, pač, kdor je zelo občutljiv na sladkor, se to ne pije zjutraj na tešče, ampak po zajtrku. Ampak ta obnova tudi lahko po večerji se popije v okviru obroka en štamperle. In vam povem, da rezultati so neverjetni, recimo ena od takih mojih strank, niti ne toliko pri možganih kot vnetje v telesu, zastrupitev rane in sem temu fantu dala, imel je zastrupljeno nogo zaradi enega žulja, sem mu dala tre, je bilo to tako, to je močnejše kot antibiotik. Pač, to je nekaj neverjetnega. Angina se pozdravi s tem. Pač, to so naravne zadeve, ki so iz narave, tukaj pa koncentrat tega, a ne? Ker v bistvu včasih ne moremo take količine pojesti s hrano. No, zdaj pa pojmo mejhan na eno ključno zadevo za možgane. Prej sem rekla, možgani so narejeni iz maščobe. Se pravi, mi potrebujemo maščobe. Mi potrebujemo čim več dobre maščobe in maščobe ne redijo. Maščobe so dejansko za obnovo našega telesa. Ta logika izpred let, jaz imam doma knjigo, Proč z maščobami, vam povem, da ni pametna. Ker to pomeni, da če daš stran maščobe, ne dobijo tvoje celice ključnih maščob in kaj se zgodi? Začnejo usihati možgani. To je prva zadeva. Zaribajo ti sklepi, imaš vnetje, ker maščobe delujejo proti vnetjem, počistijo po žilah, vse odpadke, podpirajo strukturo in delovanje možganov in živčnega sistema. Proti vnetjem v celem telesu, se pravi od putike do srbečice, do vnetih sklepov, do problemov srca in ožilja, do težave z možgani. V glavnem, za čisto se in še za hormone, zaradi tega, ker hormoni so topni v maščobi. In za vse hormone, od ščitničnega, kdor ima težave s ščitnico, kdor ima težavo z obnovo, kdor ima maščobo na trebuhu, ker se klin se s klinom zbija in dejansko topi maščobo na trebuhu. V glavnem, dejansko omega-3 je za vse. Tako da ne morete svaliti. Zdaj, zakaj prav naša omega-3, podjetja Neolife? Pač zaradi tega, ker ima postopek čiščenja. Prav poseben patentiran postopek, reče se medcelična diferenciacija, in ta medcelična diferenciacija pobere ven vse težke kovine, zato ker vemo, da tuna skuša. To so ribe, ki so preveč obremenjene z živim srebrom.
Tukaj ne govorimo o lososu, losos pač lahko je tudi obremenjen z živim srebrom, pa s težkimi kovinami. Noter so še sardine, pa inčuni. To, v bistvu, tudi tako, če s hrano jeste sardine ali pa inčune, je super. Ti ta male ribce niso toliko obremenjena z živim srebrom, kot pa ta velike ribe, kot je recimo tuna ali pa morski pes. Tako da v glavnem, omega-3. Podjetje NeoLife je, imamo potrdilo za najbolj čisto omega-3, ki je primerna tudi za bodoče mamice. Vemo, da za bodoče mamice je omega-3 nujno potrebna za razvoj otrokovih možganov, za preprečevanje poporodne depresije. Tem še sploh nisem nikdar govorila. Sem stranke. Poporodna depresija. Gospa je zbolela prvič po porodu, poporodna depresija. Pri drugem otroku me je pol, že jo je imela, pa me je poiskala, pa je bilo pol zelo hitro dobro. Pri tretjem otroku se poporodna depresija ni pojavila. Kaj sem ji dala? Omega-3, kalcij, formula 4. To je to. Ni bilo pol tako zanimivo, jaz sem bila takrat še v Škofji Loki in enkrat pošle ona svojega moža. Pač je rekla, se lahko mož oglasi spotoma, gre iz službe, pa se bo oglasil. In pozvoni nekdo, jaz pridem na vrata. Kaj pa ti tukaj? Moj sošolec iz srednje šole. Rekel, jaz sem za ženo prišel iskat vitamine. Wow, tako, imata tri punčke. V glavnem, ja, dejstvo je, tri punčke, to je zdaj že dolg časa nazaj, ja. Dejstvo je, da morajo biti to zdaj že velika dekleta. Ampak ja, poporodna depresija s to kombinacijo. No, zdaj pa poglejmo, kaj bi bilo še pametno, da se zgodi tukaj. Čakajte, mehem par stvari bom nazaj pogledala. Aha, kdor je že obremenjen, ne vzame še beta guard. Zdaj tukaj, lej, primerjava. Ali vzeti beta guard ali Pro Vitality Plus. Jaz bi verjetno zdaj z novo formulo Pro Vitality Plus dala Pro Vitality Plus. Zakaj? Ker ima noter prebavne encime. In ti prebavni encimi dejansko pomagajo pri tem, ker ima Pro Vitality Plus, ima točno to noter, lejte, karotenoid, pa vitamin E, pa C vitamin, selen, komplet B vitamine, krom, jod, cink. Se pravi, vse za razstrupljanje, noter je še omega-3, noter je še so olja, ki odprejo celično membrano in kompleks B vitaminov. Se pravi, jaz bi v tem primeru namesto beta guarda skoraj sigurno dala Pro Vitality Plus. Zdaj pa prav zaradi težkih kovin, ker dajmo mehem pogledati na težke kovine, samo mečkam, da zdaj jaz tole najdem, strupi, ki nas obdajajo. Lejte, strupi, ki nas obdajajo, so povezani s tem, da voda je klorirana. Tako je. Nekdo kadi, kadmi. Sevanja, vsi smo za računalnikom, da ne govorimo o stresu. Pa ultraviolični žarki, pa že sama celična presnova pač je tako kot dim v celici in sprošča proste radikale, pa na splošno vnetja v telesu, pa onesnažen zrak, ki ga dihamo. Dejstvo je, da vse to deluje na naše telo. In v našem telesu se začnejo kopičiti te težke kovine in težke kovine, kot so aluminij, živo srebro, kadmij. Vse to, pa ko dodamo pa zraven še kakšen kozarček alkohola, pa ja, tisti, ki imamo radi kavo, pa smo tam. Ne? Dejansko strupi zastajajo v telesu in zdaj, kdor mehan ne podpre svojega telesa, ko svoje organe za razstrupljanje blokira, kam grejo strupi? V mehka tkiva, ker telo, če jih ne spravi ven, lejte, kitajski pregovor pravi, česar telo ne more spraviti ven preko vodnega dela, se pravi preko vode in blata, poskuša spraviti iz telesa preko pljuč. Se pravi, pa imaš ti zasluzena pljuča. In ljudje rečejo, kaj ne imam za... Ves čas imam zasluzena pljuča. Ja, več kalcija, magnezija in česen topi sluz. Česnove tablete. No? In kar ne gre preko pljuč, gre preko kože. Pa reče, jo, imam, ne vem, hormonske težave. Ne, strupi grejo preko kože ven. Se pravi, je treba pospešiti razstrupljanje in v tem primeru, ja, probiotika lahko vzame, ne, Acidophilus Plus, pa zraven še Provitality Plus. To je ena taka zadeva, da je
Za začetek, da lahko mečkam si človek pomaga, pa seveda zdrava hrana. Zdaj pa pojmo mečkam pogledati čez zdravo hrano. Hrana, ki podpre telo. Se pravi, vsa hrana, ki ima glikemični indeks pod 30. Zdaj, to je v knjigi, ko imajo hormoni žur, boste lahko pogledali, pod 30 je vsa zdrava hrana. Ampak če na hitro pogledamo, se spada po večini vse sadje, ampak predvsem vsa zelenjava, kar je najboljše. In zdaj, če gledamo, lejte, bučke, kumare, kislo zelje, repa, na splošno sveže zelje, špinača, zeleje radič, pa regrat lahko naberete, potem česen, čebula, korenje, olive, stročnice, gobe. Vse to je za razstrupljanje, pa grah, čičerika, leča, soja. In v glavnem, dajte vsak dan nekaj od tega vključno s svojo prehrano. Da ne govorim o zeliščih za razstrupljanje, recimo lovor. Lovor lahko taknete vsako jed. Rožmarin lahko taknete vsako jed. Peteršilj, origano. Vse to je namenjeno, pač so zelišča, ki imajo koncentrirano moč za razstrupljanje. In zdaj tukaj bi človek rekel, zakaj so pa tukaj ribe, perutnina, kozje mleko? Ja, zaradi tega, ker naše telo za razstrupljanje proizvaja snov, ki se imenuje glutation. Glutation je snov, ne več sem v njej pisala o tem, ko imajo moški hormoni žur. Glutation je snov za razstrupljanje. In če te snovi za razstrupljanje nimate, kaj se zgodi? V strupi ostaje v telesu. Glutation se proizvaja iz glutaminske kisline. Aminokisline, sam mečken bom zdaj najdla tole. Glutaminska aminokislina, tirozin, sam mehan triptofan, hormon sreče, glutaminska aminokislina, no, ki jo dobimo. Ribe, meso, mleko, mlečni izdelki, skuta, jogurt, kefir, sirotka, špinača, zelje, jajca, rž, riž, sezamovo seme, pršut, goveje meso, grah, soja, mandlji, avokado. To je na strani 99 v knjigi, ko imajo moški hormoni žur. In v glavnem, iz te aminokisline, glutamin, nastane potem glutation, to je pa ena snov, ki deluje v celici kot lebdeči papir in nase veže vse težke kovine, vse strupe, vse proste radikale. In kdor nima tega, zdaj pa pomislite. Koliko ljudi poznate, ki rečejo, mene mleko napenja, ne uporabljam mlečnih izdelkov? Sigurno vse enega. Poznate sigurno koga, ki pravi, ne jem jajc? Poznate sigurno nekoga, ki pravi, ne jem mesa? Ki pa dobi pol te ključne zadeve za razstrupljanje? Čokoladi verjetno. Ne gre na ta način, pač ne gre na ta način. Tako da v glavnem, in komur manjka te glutaminske aminokisline, glutamin, poglejte to. Bolečine, ki se selijo iz enega dela telesa v drugega. Zakisanost telesa, možganska megla, kronična utrujenost, povečanje vnetij v telesu, oslabljen imunski sistem, potreba po alkoholu, slabo celjenje ran, vnetja prebavil, neplodnost, motnje erekcije in depresija. Upala, a? Samo ena aminokislina, ki jo dejansko dobimo, recimo pršut, goveje meso, fižol, špinača, mleko. Ker pomislite, koliko ljudi je danes v tej zmedi prehrane, kaj bi mogli jesti in kaj je zdravo in kaj ni. Veš, jaz sem pa tako duhovna, nič več ne jem mesa, a bežno. Ej, a ne? Ta duhovnost pa meso sta takole skregana. A veste, nekdo, ki pravi, da je duhoven, pa ne je mesa, pač kaj pa, če bi ti duhovni ljudje za začetek nehali piti alkohol? No, a, to ga pa vsi pijemo, a ne? V Sloveniji je pa to normalno. Tudi duhovni guruji. Pač tako ne gre. A ne?
Jaz pravim za vegetarijance, pa ne za vse. Če je kdo od vas vegetarijanc, ne bo užaljen. Ampak moja izkušnja je, ogromno ljudi poznam, ki so vegetarijanci, ne je mesa, žre pa ljudi. No ja, pojmo na hormon sreče. Pojmo na hormon sreče. V glavnem, dajmo zdaj pogledati, kako zdaj poskrbeti, da se bomo dobro počutili. Se pravi, mi rabimo tole amino kislino, triptofan. Triptofan, iz tega se naredi hormon sreče in potem smo srečni in je vse v redu. Se pravi, triptofan o tej amino kislini sem pisala v knjigi, ko imajo moški hormoni žur na strani 105. Se pravi, triptofan vpliva na pomirjanje celega telesa, pozitivno razpoloženje, občutek uravnoteženosti. Iz aminokisline triptofan se v epifizi, to je pa center v možganih, gradita hormon melatonin, spanja, in hormon sreče. Se pravi, ta dva ključna hormona se gradita pač v možganih, v epifizi. Mi imamo dve ključni žlezi v možganih. Ena je hipofiza, tukaj odspredje, ena pa na geometrijsko središče, epifiza. Med njima nastaja elektromagnetno polje in dejansko se med sabo napajata in bolj kot smo srečni, bolj se napajata in bolj se povezujeta. Ampak, da jih mi aktiviramo, mi potrebujemo aminokislino triptofan. In zdaj pa seveda ljudje rečejo, ja, veš, aminokislina triptofan je pa v čokoladi in potem veselo jejo čokolado. Aha. Ampak, ja, je, v kakavovih delcih, v tej temni čokoladi se nahaja aminokislina triptofan. Ne pa v tistih cenenih. Tiste cenene čokolade, ki nimajo veliko deležev temne čokolade, dejansko noter je cukor, ne pa triptofan. In kaj se zgodi? Tista čokolada ti porablja vitamin B6, ki ga pa potrebuješ za izgradnjo hormona sreče. Se pravi, spet nič ne bo, a ne? Od hormona sreče. Tako da zdaj, če pogledamo, lejte, se pravi, opozorilni znaki, če ti manjka te aminokisline, depresija, nespečnost, občutek ohromelosti, nerazložljiva napetost, občutek vznemirjenosti, migrenski glavoboli, povečana občutljivost telesa na bolečino, občutek popolne sesutosti. Zdaj pa poglejmo, kje dobimo to v hrani. Jajca, špinača, mleko, skuta, jogurt, kefir. Potem pa proso, ovs, pršut, puran. Se pravi, povsod, kjer so beljakovine, je tudi triptofan. Zdaj pa, da to hrano razgradimo na manjše delce, mi rabimo imeti dobro želodčno kislino. Se pravi, kdor ima občutek kepe v želodcu, ko poje tako hrano, mu manjka želodčne kisline in po obroku popije, zdaj, seveda pomislite, brinovec. Lahko, seveda lahko. Lahko požvečite par brinovih jagod ali pa preprosto popijete C-vitamin. In se gradi želodčna kislina, ali pa recimo popijete kozarec limonade. In na ta način se potem hrana razgradi na manjše delce, tudi na to aminokislino triptofan. In ko imamo mi dovolj triptofana in naprej vitamin B3 pa B6 pa cinke so potrebni, se nam gradi hormon sreče. Zdaj pa poglejmo, kje dobimo vse te zadeve, ker to je zelo pomembno, ne? Ker ogromno ljudi sledi ali samo svojim brbončicam, ne, kaj je dobro, ali pa recimo tako, kot sem bila jaz leta nazaj, ko sem nekje pobrala teorijo, da ne smeš skupaj jesti v istem obroku meso, krompir pa zelenjavo. Ker nisem ljubitelj mesa, sem izključila meso, pa sem jedla krompir pa solato. Ali pa za večerjo solato pa kruh. Kaj se zgodi? Manjka ti aminokislin. Če ti manjka aminokislin, lejte se telo potem počasi drsi navzdol. Jaz sem vam zdaj še nekaj pokazala. Lejte. Najprej gre tako, najprej utrujenost, padam in sčasoma pridemo sem. In nekdo je lahko mlad, pa se počuti takole.
Tako da to nima veze. Dejstvo je, če se nam to zgodi, pomeni, da naše telo potrebuje večjo pozornost, več vitaminov, več mineralov. Moramo razumeti, da naše telo je treba nahraniti. No, zdaj pa dajmo zdaj še pogledati tiste tri ključne zadeve. Se pravi, imamo tukaj še hormon melatonin, spalni hormon, ki samo po noč delujejo obnovni procesi v našem telesu. Samo po noči. Se pravi, da se naše telo obnavlja, regenerira, mi rabimo vse te hormone za obnovo. Se pravi, rabimo B vitamin, rabimo kalcij, magnezij, C vitamin, omego. In zato zdaj, če grem na tisto, kar sem prej rekla, kaj damo nekomu, ki ima težave, damo formulo 4, Kalmah plus D3, C vitamin pa omego. In tukaj, aha, imam še ta staro to, to je pa prav napitek, kjer imamo mi noter ne o life shake, shake. V glavnem, prav v tem shakeu, to so ti shakei, kar vam vedno govorim, je pa noter prav aminokislina triptofan. Je že razgrajena na take delčke, da jo telo direktno vsrka in imate vseh 22 aminokislin noter. Se pravi, tudi ta glutaminska kislina noter, ki je potrebna za razstrupljanje, pa je aminokislina triptofan noter, ki je potrebna za hormone, da se ti tvorijo. Dejansko je točno to noter. In zdaj, če ponovim, kaj bi jaz dala nekomu, ki ima že težave, mu bi dala formulo 4 ali pa vsaj Provitality Plus. Mu bi dala še posebej C vitamin pa omega in mu bi dala nov life shake. To, ta kombinacija skupaj, zdaj vam pa povem eno zgodbo ene gospe. Ena gospa, o ščitnici bom drugič govorila. Ščitnica je prav posebej svoja tema. O ščitnici bom govorila, samo to vam povem, da kdor ima težave s ščitnico, vam samo povem, to je drugače iz knjige, ko imajo čakre žur. Recimo, kdor ima težave s ščitnico, samo da se mi te odpre, ima občutek dušenja, šibek glas, težave s ščitnico, astmo, izguba glasu, neplodnost, motnje erekcije pri moških, bolečino v tilniku, zastajanje limfe in celulita, se pravi povečanje celulita in celo boleč celulit, šumenje v ušesih, težko požiranje večjih kosov hrane, težave s sluhom, pogosta vnetja in predvsem psihične težave. No, tako da v glavnem o ščitnici bom še govorila, ampak kdor ima težave s celulitom, ima težave z zastrupljenostjo telesa in to je svoja tema. Tako da to je za celo uro predavanje o tem. Ampak ja, s tem, ko boste vi recimo vzeli formulo 4, omega 3, C vitamin in shake, dobite noter vse to, jod, B vitamin, selen, baker, mangan, cink, karotenoid, vse dobite, kar potrebujete, tudi zaščitnico. Se pravi, hkrati, ko poskrbite za psihično počutje, nahranite tudi ščitnico. Zdaj, tisto, kar sem želela še povedati, je povezano s tem, zdaj me je ščitnica odnesla drugam, je dejansko povezan s tem, da moramo razumeti, da naše telo psihično, ko začne iti navzdol stanje, je to kot alarm. Pazi, kam greš. No? Zdaj pa poglejmo to. Pazi, kam greš. Ne? Miselna naravnanost je vse. To je v bistvu, ko začne stanje iti navzdol, je tako kot alarm. Hej, nekaj bo treba spremeniti. Lahko je hrana, lahko so odnosi. Se pravi, nekaj bo treba spremeniti. Zdaj pa seveda, ker ljudje ne maramo načeloma sprememb in se radi držimo stvari kot pijan s plota. A veste, meni so tisočkrat rekli v mladosti, da je mal potrp, se bi bilo lahko še slabš. Pomisel, koliko ljudem je še slabš kot tebi. Bo tih, pa delaj, a ne? In verjamem, da mnogi od vas ste tudi to poslušali, da bo tih, pa delaj in je to to. In potem počas toneš, toneš, toneš. In je tako ko toneš, kot živo blato, kot enostavno, ko enkrat prideš pa do tukaj, da ne moreš več dihati, če takrat ne začneš brcati in si pomagati z eno stvarjo,
dejansko potem sčasoma zdrsneš v bolezen. Ne? In vemo, da takrat, ko si pa v bolezni pa pač mečkan več časa pa energije rabiš, da prideš nazaj. Zato je tako pomembno, da pač smo pozorni, kaj fizično potrebuje naše telo, in druga zadeva, da tudi psihično, ne, če imamo konstantni, kronični stres, nam krade konstantni ta kronični stres, vitamine, minerale, in da tudi moramo poskrbeti, da mogoče bi bil pa čas, da za kakšno stvar mehen bolj zase poskrbimo. Ne, in to so ti drobni korake, ki jih začnemo delati za sebe. Vse to sem sama prehodila, od tega, da sem bila doma vzgojena. Lejte se, verjetno poznate mojo zgodbo. Jaz izhajam iz kmečkega okolja Sevške doline. Pri nas doma je velika kmetija, moja starša nista hodila nikdar v službo in pač od malega, odkadar polnem, sem pač delala doma in je bilo zmeraj tako, pač bo tih pa potrp, pa delajo, ne? In potem sem po končani osnovni šoli sem hotela iti na oblikovno šolo v Ljubljano in me dejansko doma niso pustili in so rekli, da je strojna šola pač isto kot oblikovna in da bom tako ali tako lahko šla na oblikovno šolo potem, ko končam srednjo šolo. Pač seveda, da sem bila doma, ne, delovna sila. In sem končala srednjo strojno šolo, se vpisala na oblikovni faks v okviru likovne akademije in sprejeli so jih samo 17, vpisanih nas je bilo 450 in nisem bila sprejeta. Enostavno sem šla delat v strojništvo, v domel, v železnike, začela hoditi na strojni faks in v enem trenutku je moje telo reklo dovolj. Po enem letu približno faksa, leto pa pol, enostavno se je moje telo uprlo. Enostavno pač tako, dovolj. In sem začela, pač bolel me je želodec, kar naprej sem bila bolna. Enostavno moje telo me ni več podpiralo. In takrat sem potem pustila službo in sem rekla, da si bom najdla v življenju nekaj, v čemer bom uživala. In to je bila kar ključna odločitev mojega življenja, in sem začela iskati, kaj bom delala. In sem začela najprej s prodajo knjig po šolah, to je bilo takrat še dovoljeno. In potem tam pri knjigah sem spoznala enega gospoda, ki me je povabil v podjetje NowLife. In sem šla pogledat tole podjetje NowLife. In kaj se je zgodilo? To podjetje NowLife je dejansko od leta 1958 v Ameriki. In pri nas je od leta 92, tukaj sem začela delati in dejansko sem tukaj zdaj že vsa leta. Tako da, če vas pokliče, ste dobrodošli. Tako da, jaz bom sicer mogla zaključiti tole predavanje, tako da hvala vam za pozornost in če imate kakšno vprašanje, z veseljem vam pomagam. Tako da, v glavnem, lejte, to je podjetje, ki vam bo dejansko pomagalo, tako kot meni, spremeniti življenje. Tako da, uživajte. Lahko noč in predvsem vzemite tudi prehranska dopolnila, ki pomagajo.